Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli na planetu 2. V Prekmurju se je zjasnilo, nebo je jasno skoraj da in pred nami upamo, da tudi lepa čudovita tekma v Fazanariji, kjer danes gostujejo vrtnice. Po žoge so prišli gostje, osuđi, osuđi. Kar ustrelil je proti Šafariću in je Mura kar zahteven nasprotnik, sploh pa zdaj, ko imajo v igri še boj za Evropo. Akcija Mure! Kombinacija Mure, Karničnik, Celcer je zaščitil seveda svoje roke za hrbet in to je gol, 1-0, Nino Kouter! 8. gol sezone, Mura vodi 1-0. Takole poskus podaja do Karničnika, Karničnik je podaljšal predkazenski prostor in drugi gol za Marošo. Lepa akcija Mure, Karničnik ni popuščal. Curk spodajo do osuđija, Velikonja. Zdaj že kar nekaj časa ni bilo nič nevarnega pred golom Sorčana, ali se zdaj obeta strel Pucka, Pucko in brani Sorčan. Dobro je ukradel žogo, hitri Kouter. Kouter podaja do Bobičanca, ni prepovedanega položaja, Bobičanec in ni gola. Velikonja, čuva ga Pucko, vratnica Velikonje. Kouter, lepa dvojna podaja, Šušnjara, Šušnjara, mimo gola. Šporen, ni prepovedanega položaja, Bobičanec, Bobičanec, vratnica! Sirka ima že v kazenskem prostoru, pa Kouter, Kouter ima dovolj prostora, podaja na drugo stran Šušnjara, odprta je priložnost za gol, še enkrat Šušnjara, pa preko gola! Priložnost za 3-0, blizu je bil tam Laci, strel proti vratom Kontra, vroče je, še enkrat, Horvat, Horvat in gol! 3-0, ustrajno se je obrestovala, ampak ne bila to 20-tica, o, Šporen. Prvi vtisi so odlični, pomeni osvojenih 3 točka z razliko 3-0. Smo zelo zadovoljni, dominirali smo skozi celo srečanje. Mogoče smo na začetku tekme bili malo preveč nervozni v posesti žoge. Nekako smo se zavedali pomenjosti tekme, ampak na koncu smo zelo, zelo zadovoljni z 3 točkami. Ja, v drugem polčasu smo jih res imeli, bila je ena taka zelo odprta tekma, tudi Mura je imela svoje priložnosti. Nač pa nas pač kaznuje ta naša efikasnost, ampak čestitke Muri, danes so bili boljši nasprotnik in zasluženo zmagali.